Celotni skupiček prireditve, ki so jo pričeli Petelinčki, najmlajši dragatuški folkloristi, so namreč namenili audiovizualnemu laboratoriju, ki deluje v okviru kluba belokranjskih študentov in združuje mlade filmske, fotografske in grafične ustvarjalce iz celotne Bele krajine. V področju, v katerem se ukvarjamo, se oprema zelo hitro spreminja, zelo hitro napreduje in s tem je treba obstoječo opremo, ki že imamo, je treba razvijati, treba dokupovati in se pravi, treba se razvijati za časom. Zato bodo 940 evrov, zbranih s prodajo vstopnic in dobrodelnimi prispevki, namenili predvsem za dokup in prenovo njihove opreme. Največ se ukvarjamo z samimi snemanji za naš lastni klub, za klub belokranjskih študentov, za mladinski klub, za MC Beat, kjer snemamo posnetke iz koncertov, posnetke iz dogodkov, raznih delavnic. V zadnjem času pa jih vedno bolj pogosto obiskujejo tudi naročniki oglasov. Sami bi radi čim več snemali kakšnih igranih filmov, ker to nas najbolj veseli. Med mladimi je veliko interesa za audiovizualno ustvarjalnost, pravi Drobnič, vendar... Veliko krat je problem, ker se mladi ne upajo pristopiti do nas. Mi bi radi čim več sprejeli mladih, da se to razvija še naprej, da čim več poučujemo in se s tem razvija audiovizualno delovanje v Beli krajini. Sicer pa je bila tokratna dobrodelna prireditev, ki so jo posvetili slovenski pesmi in naslovili Pesem za mlade, namenjena tudi napovedi Glasa mladih, festivala mladih neuveljavljenih glasbenikov, ki bo sredi novembra v Črnomaljskem kulturnem domu. Tako da smo dali priložnost vsem uspešnim mladim belokranjskim glasbenikom, ki so se preko Glasa mladih nekako tudi s pomočjo njega uveljavili, da naredimo eno skupno prireditev in hkrati mladi zapojajo za mlade. In tako so na tokratni jasni zapeli in zaigrali številni mladi, uspešni belokranjski pevci in glasbeniki. Med njimi je bilo tudi kar nekaj nekdanjih zmagovalcev Glasa mladih, festivala, ki ga je pred 40 leti začela takratna občinska konferenca mladine.